Hvaležno pozdravljeni tisti, ki ste prebrali katero od tehnik, ki jih imamo v rokah, recimo kako živeti v obilju. Moram reči, da dobivam krasne odzive. Nekateri pravijo, ja, ta prvi del knjige me je zelo prizemljil v tem smislu, da vidim res, kaj se dogaja in da je čas, da izstopim iz te igre zasužnevanja našega uma kot takega in da iz vibracije pomankanja vstopim v vibracijo obilja. No, ta drugi del je pa bolj zabaven in pravijo, da prakticirajo te energijske tehnike, da se imajo prav fajn, da se prav zabavajo, kar je tudi smisel vsega skupaj. Jaz mislim, da življenje jemljamo veliko preresno in da se je fajn včasih nasmejati na svoj račun, da se je fajn, da se zabavamo, da se fajn, da se sprostimo in da najdemo takšne načine, kajti stres, ja, to je bolezen 21. stoletja in kadar smo sproščeni, tudi naše telo bolje funkcionira. Tako da, evo, en sproščujoč pogovor o tem, kako pomembno je pravzaprav sprostiti se oziroma privoščiti si kakšno šalo tudi na svoj račun, a zmere se zavedati lastne zdrave samozavesti. Lepo pozdravljeni, dobrodošli, v čast mi je, da imava tale pogovor. Lep pozdrav. Vi ste takšen resen človek, delujete, ampak znate biti pa izjemno sproščen, razigran in nagajiv celo. Ja, hudomušen tudi. Recimo, živim, sem kaplan v Lučah, pa so Čavi, živim pa na same po možganski kapi. Imam tudi enega konjička in včasih rad rečem, da imam gospo Batosto. In seveda ljudje, ker sem celibater, najprej pomislil, aha, sej smo vedeli žensko malo. In potem jim predstavim to Batosto in potem prav po izrazu vidim tisto začudenje. To je tista hudomušnost, ne, ko se človek pošali z drugimi na svoj račun, pa vendar drugim tudi misliti, recimo, kje so njihove miselne ujetosti, kaj ti šala osvobaja in je dobra šala, če osvobaja vse. Ampak vendarle na dvorih, na gradovih, so včasih imeli dvorne norčke. Ja, dvorni norčki so bili zelo pomenljivi, ravno kar berem kralja Lira od Shakespearea, tam nastopa dvojni norček in med vsemi bi lahko rekel je miselno najbolj pronicljiv oziroma da uvid samemu kralju dejansko situacijo. Mi mislimo, da so bili dvorni norčki neke osebne, ja, neke osebe, ki niso bile najbolj nadarjene, ki so bile tako malo zaostale v narekovajih rečeno. Ampak dvorni norčki so bili ljudje, ki so bili miselno najbolj pronicljivi, lahko bi rekel celo preroški. Dvorni norček je, njegovo poslanstvo je bilo, da je ironiziral neumnosti, ki bi se sicer dogodile. In ko je kralj tam za svojimi ministri, poslušal dvornega norčka in ko je dvorni norček ironiziral določene norosti posameznih ministrov, so se tisti ministri smejali dvornemu norčku, obenem so pa dali posmeh temu, kar bi sicer sprejeli in uveljavili. Tako da so bili dvorni norčki temeljna preventiva, da se ni razpasla norost. Sedaj pa je ta nekoč visoko cenjeni status dvornega norčka izginil, in zato se je lahko legalizirala in celo razpasla največja norost. Največja norost. Tako bi rekel, jaz sem prepričan, ne? Jaz imam duhovnega očeta in duhovno mamo, ki mi pomagata ironizirati moje neumnosti. Ampak tudi vsaka ustanova, na vsakem ministrstvu bi moral biti zaposlen dvorni norček. Na škofiji, pri predsedniku vlade, pri predsedniku države. To bi bila tista temeljna preventiva. Mi se sprašujemo in se čudimo, ko opazujemo recimo določene odgovorne za družbeno ravnovesje, za družbeno dobrobit. Kako lahko počenijo tolikšne norosti? Ker nimajo dvornega norčka. Ker nimajo tistega, ki bi ironiziral njihova dejanja in bi se oni smejali samim sebi, in bi na ta način preraščali oziroma ne bi sprejemali sklepe norosti. Tako pa te funkcije ni, tega poklica ni in je ta poklic po moje presoje eden od najbolj manjkajočih poklicov v našem času, kajti norost se je tako razpasla, da bi jo morali dvorni norčki nujno neutralizirati. Neutralizirati? Tako je. Zanimivo mi je
sploh ta način razmišljanja. Moram reči, da nikoli nisem pomislila na dvorne norčke na takšen način. In potem takem tudi mi v življenju bi lahko poiskali kašnega, ki bi se kdaj malce pošalil oziroma ironiziral tisto, kar počnemo in nam je dovolj blizu. Ja, jaz ga imam. Bak dvorni norček mora biti res izjemno miselno, duhovno, čustveno, bister, inteligenten človek. Ne? Gorje, če dobiš za dvornega norčka nekega zafrustriranca, ki potem zdravi lastne frustracije, da se posmehuje drugim. Ne? Prej sem omenil, da imam duhovnega očeta, duhovno mamo tudi. Ampak to so, veste, intelektualno in duhovno izjemno miselno in prebojni ljudje. In takšnim sam daš status nedvornega norčka, ampak dejansko tistega, ki ti lahko drži ogledalo. Ti si ga moraš izbrati med najboljšim, to je rekla sveta Terezija Avilska, med najboljšimi si moraš izbrati najboljšega. Kajti drugače lahko počenjaš škodo. Kajti veste, ironija, pa če gremo k samo ironiji, temelji na samozavesti, na zdravi samozavesti. Da sprejemaš samega sebe in zaradi tega lahko, ker če imaš rane, so lahko samo še bolj boleče. Ja, gorje, če se nekdo loti in šari po naših ranah. Samo ironizacija temelji na tem, da ti veš, da si vreden, zato ker so te v vrednosti potrdili. Obenem pa mirno sprejemaš samega sebe tudi v tistih nebogljenostih, v katerih si simpatičen in dopolnjujoč. Lahko si pa zafrustriran in ogrožen. Ne? Ampak tu moramo, kar ste zelo dobro rekli, nekateri ljudje so vedno ranjeni. Še vedno ranjeni, ko so bile dejansko povzročene rane, ker so dejansko po njihovem življenju šarili ljudje, ki niso ljubili, ampak so dejansko zlorabljali določene osebnosti. In Bog ne daj, da bi tam recimo, zato je zame dopustna samoironizacija, nikoli ironiziranje drugih, razen če sta res osebe ljubezni, ki sta v sklopu igrivosti, kot je rekel Tagore, ker ljubim, si lahko to privoščiva, ker ljubiva, si lahko to privoščiva. Drugače pa je nujno ironizira tudi ljudi, ki so se družbeno izpostavili. Pa naj bodo to, če grem iz svojega, duhovniki, torej naj bodo to politiki, naj bodo to drugi javni delavci, ki so se izpostavili in imajo družbeni vpliv. In ko recimo, če jaz počnem neumnosti, da bi recimo klatu neumestnosti v javnem prostoru, je dejansko mi potrebno nastaviti ogledalo, da se me ustavi. Ampak, a ste tudi vi dvorni norček komu? Ker jaz sem zdaj ugotovila, da sem kar ene parim ljudem dvorni norček. Na uvodu ste rekli, dobro, jaz sem mogoče preveč resen človek. Čeprav so mi starši rekli, nikoli se ne jemli preresno. To je ena od popotnic, ki so mi jo dali za življenje. Če sem, seveda sem, ampak jaz to bolj resno nadredim, ne? Se zelo bojim, da ne bi kakšnega človeka ranil, da ne bi kakšnega človeka prizadel. Bolj pristopam s tem sočutjem, kot pa z smehom. Čeprav na koncu, veste, ko je pa osvobojenost, je pa smeh vedno pride sam po sebi. Je, tisto, je tisti pojav, ki je neizbežen. Mi dva s partnerjem imava to igro ves čas in zanimivo je, ko je nekdo od naju tečen. Da se temu res smejiva in še večji balon tega napihneva in na koncu se dobesedno smejiva temu oba dva oziroma že vmes, kako je nekdo tečen. In pravzaprav povsem drugačno ozračje je, sproščeno, zabavaš se in hitro, hitro rata nekaj sproščenega, lahkotnega iz tega. In zanimivo je tudi ljudje, ki ne vem, raziskovalci, znanstveniki, ljudje, ki iščejo rešitev za nekaj, ne, ko so, kako, je ne najde v trenutku, ko se sprostijo, pridejo ideje oziroma rešitve same od sebe. Zato so mnogi navdihi porojeni na stranišču. Ja. Kar se meni kot pobožnemu duhovniku zdelo, malce preveč banalen prostor za navdihe svetega duha, ampak Bogu je vse sveto. Ja, to in še je, to. In je mnogo krat res to, ampak ko se človek sprejme v te svoji celoviti resničnosti, ne, je to res neizmerno osvobojajoče, da sem se spomnil ene na svoj račun, lahko povem. Ja, seveda. Ja, zdaj pred kratkim sem poročil mojega urologa, ne, ko sem prvič kot celibater stal tam pred njim, veste, z nelagodnjem celibater, pa da
pregleda spodno inštalacijo, je potrebno ostati brez obleke. Ne, in tam so bile medicinske sestre in sem si mislil, Bogu hvala, nihče me ne pozna. Ne? Pa on rekel, a vi ste pa župnik. Ne? In potem je prišlo celo tako, da sem ga poročil. Potem se reži, smeji se. Na začetku je nelagodno. Ampak veste, vse tako je. Najboljše komedije so vedno predelane drame. Ja. Ko ti dejansko neko stvar predelaš, ko jo prebaviš, ko iz nje potegneš profit, ko te določena drama v narekovajih naredi, potem se smejiš, si osvobojen in je smeh znamenje te osvobojenosti. In mi bi se res morali učiti smejati. Nekje sem gledal dokumentarec, ki pravi, mladič orangutana potrebuje za zdrav razvoj vsaj pol ure smeha na dan. Nisem pa zasledil, koliko ga potrebuje človek. Sem pa zasledil, da se mali otrok nasmehne vsaj 400-krat na dan, okrog 400-krat. Odrasel 16-krat, jaz sem verjetno še manj, kar ni zdravo. Ne? Ker, ja. Recimo, ko sem zbolel na srcu, je rekla zdravnica, kdaj ste se zadnjič nasmejali? Ne? Iz srca nasmejali, ker to je smeh, smeh je zdravje, je za zdravje srca, je za zdrav razvoj celovite osebnosti. Ne? Ampak veste, tu bi nas morali usposabljati za mojstrovino pravega, zdravega, osvobajajočega, odrešujočega smeha. To pomeni, vedno temelji na samozavesti, nikoli na samoponiževanju, podcenjevanju. To je bolno, to ni dobro, to je škodljivo. Ampak ti moraš vedeti, da si vreden, kje si vreden. Po drugi strani pa imamo levo pa desno roko, si pa tudi nemočen. Ampak zato si lahko ali zafrustriran ali za simpatičen in dopolnjujoč. Ne? Ampak veste, zato nas morajo usposobiti, potrditi, objeti in upeljati v to igrivost dopolnjevanja. Ampak vse to v sebi se mi zdi, da vemo. Nič kolikokrat sem slišala koga, ki je to lažil, nekoga, ki se mu težke stvari dogajajo v življenju in je rekel, glej, čez nekaj časa se boš smejal temu. Ja, samo moraš predelati. Ja. In je fino, če ti ste rekel, stav ti bom ob strani, da boš to stisko lažje odžaloval, predelal, prerasel in se bova potem skupaj smejala. Kaj ti smeh v dvoje je vedno tisti ta pravi rešilni smeh. Pravi evangelij, ne jokajte z jokajočimi in smejte se s tistimi, ki se radujejo. Ampak najprej jokajmo skupaj, da bomo lahko preboleli, se naučili, prerasli, in se potem smejali. Ta smeh res neskončno prijeta, neskončno blag, ker je znamenje osvoboditi. Včasih so bili vici, se mi zdi, da veliko bolj, ko gremo z avtobusom, ko hodimo okrog na potovanja različna, zmeraj na avtobusu spodbudim ljudi, da pridejo kakšen vic povedati. Ne? Samo tam, 50+, potem se pa že ne spomnijo več. In spomnim se, recimo moja mama mi je pravila, da v Titu je bilo neskončno vicov. Zato je pa tudi en znamenje trenutnega časa. Ne? Mi recimo nimamo več Pavliha, nimamo več recimo časopisa, ki bi ironiziral neumnosti naših odločujočih, družbeno odgovornih. Ne? In zato se, ne, ker nimajo Pavliha, se veste, lahko mi sami postanemo Pavlihe. Ne? In recimo ob določenih dogodkih, jaz se spomnim, recimo, če lahko povem primer, da bom imena, ob obisku nekega državnika, za katerega smo zaprli pol Slovenije skoraj, ki bi ga lahko iz letališča prepeljali s helikopterjem, ki se je privoščil, nas je imel vse za norce, takrat bi mogel izid bi mogla posebna številka Pavliha. Nas pa je naslednji dan eden izmed voditeljev pohvalil, ker smo bili pridni, bili smo neumni, ker se nismo delali norca, iz takšne neumnosti, ki si ga privošči nekdo, ki si to ne bi smel privoščiti. Ja, kot ste rekli, vedeli smo vice o Titu, o Kardelju, ali vemo vice o katerem izmed sodobnih politikov? Ja, o Barbiki bojda, da jih je kar nekaj. O Barbiki, ja, sem Barbika. Veste, ko se recimo, ne, to je isto, kot bi bral samo rumeni tisk. Ne? Vice o, recimo, o, lahko povem en vic o blondinkah? A, seveda. Če smo že v takšnem temi. Pa če že jaz nisem glih blond, ne? Ja, kaj drugač bi imel malo izjiv. Torej, blondinka se pripelje pred centralno poslovalnico Ljubljanske banke,
z prestižnim, najbolj sodobnim avtomobilom, gre v banko in reče, vzela bi kredit za 14 dni 500 evrov. Uh-huh. Pone si misli, ja, blondinka, pogledaj, kakšen avto ima, ne, očitno premožna gospa, kredit bo vzela za 500 evrov. Reče, v redu, dobro, ampak gospa, nekaj bo treba zastaviti, reče, bom zastavila ta avto. A, blondinka, kaka narost, ne. Ona vzame 500 evrov, odide in potem oni parkirajo avto, seveda najbolj varno garažo, pride čez 14 dni, reče, vrnila bi to svoje posojilo, pač tista obresti je recimo 2 evra, da so bile, pa reče tisti, ki je podal na šalterju, ja, in reče, a mi hočete zaupati, mi smo se pozanimali, vi ste premožna gospa, imate najbolj modern avto, pa zakaj ste rabili teh 500 evrov? In ona odgovori, veste, jaz nisem rabila 500 evrov, jaz sem rabila za 14 dni varno parkirno mesto in kje bi ga dobila v središču Ljubljane za 2 evra? Zdaj, to je to, ne? Kajti v vsaki šali se skriva, v dobri šali, ja, se skriva tudi modrost, ne? Ja, zmeraj. Ja, ja. Ampak pomembno se je res najprej smejati na svoj račun, ker to osvobaja. In potem seveda iz družbeno dolžnosti, pa tudi do tisti, ki so se dali družbeno izpostaviti in imajo za tega tudi družbeno odgovornost. Mm. Pavliha bi pa vsekakor morali obuditi. Ko sam pogledam, koliko različnih časopisov imamo, nimamo pa praktično nobenega za zdravo satiro. Časopis, ki bi bil v poslanstvu, kot smo prej govorili o dvornih nočkih, ironizirati naš čas oziroma odločitve v našem času in naš čas osvobajati. No, mogoče se pa komu porodi ideja oziroma začuti, da je to nekaj, kar lahko ustvarja. Ker dan danes se mi zdi, da so te stvari veliko bolj dostopne, kot so bile včasih. Ja, ja. Tako da, evo, mogoče pa ideja za novo revijo Klepet ob kavi, da bo taka Pavlihova izdaja. Zakaj pa ne? Ampak moraš biti dejansko, moraš biti modr in inteligenten, da si lahko to... Ja, tam mora biti zaposleni najbolj miselno pronicljivi ljudje, da znajo zdravo ironizirati, kajti ironizacija mora omogočiti evolucijo oziroma mora onemogočiti neumnosti. Ne? Teh pa je v našem času toliko, da mislim, da bo ta novi Pavliha kar obsežno branje. Ko sem raziskovala za knjigo Kako živeti v obilju, mi je dejansko veliko govorimo o življenjskem poslanstvu, o tistem, za kar si poklican, ampak smisel, prispevek in radost. Ja, vzgajati za radostno bivanje, ne? To je to, ja, to je to. Ja. Se pravi, da veliko ljudi dela samo zato, ker morajo delati. Mm. V nedeljo imajo krčo želodco, zaradi tega, ker ponedeljek morajo iti v službo. Pripravljeni so delati 24 ur na dan za tistega minimalca in to še v službi, ki jo dejansko ne marajo. Če bi postavili na prvo mesto prispevek, se pravi, kako in s čim jaz lahko prispevam temu svetu, kaj je smisel tega in pa, da zraven vključi še radost, je potem tisto pravo. Jaz mislim, da bi tak časopis, ko bi ironiziral njihova težka stanja oziroma to, kar jih neumneži opletajo, nemodri ljudje opletajo, bi ti ljudje, ker bi se smejali, ker bi ironizirali to, bi dejansko lažje prenašali, ker bi bilo tisto, čemer se smejo samo po sebi, tudi z energijo smeha, dejansko ogroženo oziroma bi ta smeh povzročil razpad. Kajti evolucijo preraščanja, veste, povzroči smeh. Ne? Ne povzroči resnost in resne razprave, ampak takrat so potrebne predhodno, ampak takrat, ko se mi začnemo iz srca smejati, tistim neumnostim, ki zaradi tega razpadajo oziroma se ne morejo več razraščati. Zato je ta mojstrovina ironizacije tako dragocena in pomembna. Hvala vam, da ste nas malce spomnili na vse to, da se bomo še več smejali. Ja, hvala Odlično. Vam. Odlično, ja. Hvala lepa. Evo, smeh
je pol zdravja, s tem se ne bi strinjala. Jaz mislim, da je veliko več kot pol zdravja in ne samo zdravje nas posameznikov, ampak zdravje družbe kot takšne. Morda kaj za smeh, takšen pristen, iskren in srčen najdete tudi na trikadvojnjivi, klepet ob kavi, pike.si, sicer pa, ne vem, mogoče pa poskusite, če tudi naše svetovalke poznajo kakšen dober vic ali pa kakšen dober štos na nič 26 200 230, jih lahko dobite. Sicer pa naj vam bo svet lep in smejte se! A ti je bil posnetek všeč? Ja, super bi bilo, če ga deliš tudi s svojimi prijatelji. Še kakšna informacija glede novic in vsega ostalega pa na trikadvojnjivi klepet ob kavi.si. Naj vam bo svet lep.